rog trajanja. Yes. Rog trajanja. Lepo pozdravljene gledalke, gledalci, poslušalke, poslušalke in vsi ljubitelji dobrega roka. Tokrat smo pred mikrofon povabili skupino Grminal. Fanta, lep pozdrav. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Skupina Grminal obstaja že 10 let. Veliko klubskih nastopov imate že za sabo, nekaj tudi na velikih odrih. Pa mi najprej povejta, ali gre pri tej skupini za hobi oziroma je to vaš resen vir zaslužka? Kot prvo, jaz sem zdaj tu pri bendu s komaj eno leto. Pa mislim, da... Prosim, da odgovarjaš na vprašanja, ne, ker ne zmikaj se, prosim, ne. Ne, ampak ti boš prej... No, Marko, reši ga. Skratka, ja, Grminal obstaja v bistvu res že 10 let. Začelo se je v bistvu tako, kot vsi te študentje, band pa to, aktualno študentske čage, vse skupaj. Potem je malo preraslo vse skupaj, malo v eno resno varianto. In zdaj pa smo nekje tak pol-pol, dejansko se ne preživljamo z glasbo, ampak predvsem pa uživamo v njej in to nam je v bistvu cilj, s tem se tudi, zaradi tega se tudi ukvarjamo z glasbo. Single nosi naslov Okamenel, Serge, kdaj si ti nazadnje okamenel? Kaj te je nazadnje tako presenetilo? Jaz sem se okamenel zadnjič pred 10 dnevi, ko mi je žena zgubila službo. No, fajn, da se tak smejiš, ne, zdajmo. Ja, kaj če? Jaz sem nazadnje okamenel, ko sem videl eno res dobro punco. In je ta postala tvoja, glede na to, da si na sveže zaljubljen? Ja. Veliko sreče ti želimo. Nekateri vas primerjajo skupino Siddharta in tudi z Bohemi. Vam to ugaja, vas to nervira ali vam je vseeno? Pa glej, meni osebno ugaja zaradi tega, ker prvo kot prvo Siddharta je kvaliteten band, imajo dobro muziko in seveda, zakaj pa ne. Kaj pa Bohem? Kaj, zvem, tudi oni so kvaliteten band, tako da, mislim, načeloma, meni ni ravno všeč, da nas primerja s katerim koli bandom, oziroma sploh z bandi, zato ker pač se mi vseeno zdi, da smo neki samo svoj band in imamo neko svojo zvočno sliko, ampak če ljudem to všeč, pa naj, mislim, naj mislijo, samo da je kvaliteten. Rok trajanja. Še vedno se pogovarjamo s skupino Grminal, z mano sta Serge in pa Marko, kitarist ter bobnar. Fanta, lahko rečemo za vaju, da sta rockerja, oziroma kaj sploh pomeni danes biti rocker? Je to še vedno tisto, sex, drugs in rock'n'roll? Sex, drugs in rock'n'roll, ja, še vedno gre. Katera je potem tvoja najljubša droga? Vse tri, vse imam rad. Ne, droge, bolj slabo, v glavnom seksi rock'n'roll. Marko, kaj ti praviš? Jaz moram vedno isto odgovarjati, kot on. Pričakujem še kak drugače od odgovore tebe. Pa ja, mislim, jaz mislim, da danes je se pod tem imenom drugače smatra, oziroma včasih je bilo bolj drugačno življenje, drugačen način življenja, standard, vse skupaj. Ampak vseeno, kaj jaz vem, to je neki klišej, ne, za rock, ampak kaj, zdi, meni se samo zdi rock'n'roll jemljen kot muzika in to je to, mislim, dobro kvalitetno. Ni po tvoje način življenja? Ni to način, ja, vsaj današnjem času ni več to taki, ne, ni, tak se mi zdi. Sej tudi, če človek pogleda, na prvi pogled ne deluje ta ravno rockerja, ne, jaz si kot rockerja predstavljam, ne vem, v stilu Guns N' Roses, Aerosmith, imeli so dolge lase, raztrgane jakne, je to že mogoče za vama, ali? Jaz sem ravno službe prišel, tako da pač se nekako urejen, ne, tam, drugače pa sem, nimam tatujo, ker sem si jih vse dol pojemal, tako da, kaj zvem, ne zabavim. Ni to to. Viš, mi smo isto imeli, bili rock'n'roll band in smo se imenovali tatu, ne? Pa noben od naju ni imel, od nas v bendu ni imel tatuja gor. Tako da pač to so take zadeve. Je pa dejstvo tudi to, da ženske ponavadi padajo na rockerje. Imate potem kaj tako imenovanih grupik v zaodrju po koncerti? Sergej, to smo rekli, da ne bi. Ne, to ne bi danes. Tebe to ne smemo vprašati, ne, ker si na sveže zaljubljen. Sergej, lahko ti poveš? Jaz pa imam ženo, pa isto ne bi bilo fajn, da jo na to posluša tam odzadaj. Ampak na odr, kdaj dobite mogoče kakšen kos oblačila ali kaj podobnega strani ženske publike? Mislim, da še ne. Ko ste skrivnostno okoli tega? Ja, ne vem, mislim, me se zdi, da jaz se na zadnje spojem, da en medvedek padal na odr. Pa možnosti je roza. Ja.
Ne bom pa več spraševala o teh podrobnostih, da ta poveda, če vaše načrte za prihodnost. V planu imamo posneti še en video spot za, za skladbo Kapljica, ki bo predvidoma v roku 2-3 mesecev, bo plan, verjetno po poletju ga bomo izdali. Snemanje je že v teku, tako da prvi šuti so že bili posneti. To je v osnovi, kar se tiče singlov. Drugač pa plani so dejansko potem koncertni termini in koncerti v poletju, kar bo pač, kar še pa ni... Kaj bo naneslo? Kaj bo naneslo? Ja, kaj bo bolj naneslo, zdaj smo v pregovorih, da vidim, kaj bo. Planirate tudi kaj koncertu zdaj v bližnji prihodnosti oziroma kje lahko vaši oboževalci spremljajo termine? Ja, na termine lahko spremljamo na naši spletni strani, www.trikratvojneveterminal.si. Prav, je treba še kaj dodati k temu? Čem? Koncertom? K temu pogovoru, če še treba kaj dodati. Ja nič, hvala za lep intervju in hvala za povabilo, ne? Tudi jaz bi se lepo zahvalil sem za to povabilo in prekrasen intervju. Prekrasen. In en prekrasen pozdrav pošiljamo. Čau. Ja.